Potem, ko smo lani spomladi razstavili 79 slik in razgrnili ozadje, pravzaprav ozadja nastajanja te nenavadne zbirke, danes predajamo na ogled javnosti 47 plastik 23 avtorjev. Vladna umetnostna zbirka, ki jo je leta 1938 zasnoval ban Marko Natlačen, vsebuje kiparske stvaritve 37 avtorjev iz različnih obdobij, od 17. stoletja vse do abstrakcije preteklega stoletja. Stane Mikuš je poudaril 1945. leta, da mora biti spomenik umetniško kvaliteten, ker je namenjen prihodnim rodovom, ki bodo po njem sodili našo kulturno zrelost. Razstava nam omogoča pogled v plodovito in vsebinsko izrazno kiparsko snovanje predstavljenih avtorjev. Želeli bi, da bi mnogi v zadnjem desetletju ukradeni ali uničeni javni spomeniki predstavljenih kiparjev mogli ostati pomniki časa kiparjem nacionalno in družbeno naklonjenih razmer, časa, ko se je kiparstvo izpovedno prenovilo in povsem na novo zaživelo. Hvala lepa. To, kar imamo pred sabo, je na nek način elitna zbirka. Elitna zbirka, ki je nastala za elito, ki je bila tudi naročena in ki je služila pravzaprav sporočilom ali pa, če hočete, ki je bila del nekakšnega političnega programa. Kulturna dediščina je danes, in mislim, da je tragično, da se Slovenci tega ne zavedamo dovoljene, je dejansko pravzaprav temelj gospodarskega razvoja, je en velik politični kapital, je seveda identitetni kapital. Tega se Evropa zaveda. Narodna galerija je s to razstavo več kot samo razstavo napravila. Ne? V bistvu je tisto, kar je rezervirano eliti, odprla za nas vse. Čestitam kolegom, čestitam direktorici in verjamem, da bo ta pot šla tudi naprej. Hvala lepa.